Pozdravljeni. Dobro, dobro. Zdaj ste me tako lepo pripeljali. Ja, najprej si študiral, na kateri strani ste, da ga kar želim brati. Ja, res. Ker tudi če bi ste po avtocesti prišli. Ja, si prišla po avtocesti, pa si šla Ptuj vzhod. Če verjetno bi morala iti Ptuj, hajdi. Vse je tako prilagojeno. Oh. Lepo, lep prostor, krasno. Ne gre drugače, če hočeš. Dobar dan, pozdravljeni. Dobar dan. Dobar, moja žena. Vesna, me veseli. Izvolite se, vsi se. Ja, hvala. Možete se, da je gospodin mesta. Ja. Kaj je odzetega. Pri meni je poškodba v vratnem delu, je pravzaprav ni popolna plegija, ampak je pa rezan. Ne? Je toliko poškodovano, da ni funkcionalno, ampak ni toliko je ostalo, da pa čutiš tisto, kaj ne ljudi rado čuti po reči. Ja, ja, ampak tako gledam, da ste gibljivi, ne? Ja, s tem, da rok, ne, rok. Ne morem uporabljati raz za vložno vozička, pa z določenim pripomočkom lahko jem. To lahko? To je vse, to je vse, kaj lahko praktično delam sam. Za čist vse ostalo pa smo odvisni od stalne 24-urne pomoči. Ja, to pomeni, da ta osebna asistenca, tako se pripravlja, bi bilo za vas. Ne samo za mene. Glede, če vam čist na kratko zgodbo povem, leta do leta 2004 sem normalno živel, imel družino, oziroma pred tiste se potem vločil, sem bil sam v času te nesreče. Imel sem najemniško stanovanje v mesto, v bloku, drugo nadstropje. Ko se meni to zgodilo, ni variante nobene rešitve, da bi kakorkoli zaživel, sem dve pa pol leti primoram biti v domu starejšega občana na Ptuju, pri 39 letih. Zdaj, če se to ni bilo lahko predstavlja, težko je. Lahko samo doživiš, pa se stvar potem predstavljaš, kak je takem človeku. In ta asistenca oziroma ta zakon o osebni asistenci, ki se pripravlja oziroma za katerega se toliko govorimo, nič drugega, kot da se nam zagotovi pravica do odločitve, kje in kako bomo živeli po takih stvarih, ali pa ne do kje bliže, mogoče od rojstva. Da imate pomoč, ne? Jaz rabim pomoč pri vseh opravilih. Se pravi, pri kuhanju, pranju, likanju, vse oblačenje, obračanje, vse, kar je, rabim pomoč. Jaz se ne moram v posli obrniti pomoč, brez pomoči. Brez pomoči. Ja. In po dveh, po pol letih v domu sem spoznal zadevo, ki jo izvaja društvo UHD, ki že koliko vidim, pa koliko spremljam stvari z velikimi mukami, se trudi že dolgo let te stvari spraviti na površje oziroma jih pred ljudi predstaviti v taki obliki, da dejansko čim bolj se seznanje za kaj sploh gre, da to ni neka zadeva, ki bi se mi zmislili ali pa da bi hoteli neki nadstandard ali nekaj, ampak samo čisto normalno življenje, da samo odločiš. Tako zanima me, kaj pa imajo neke druge organizacije, kaj nekaj pripomni na to? Ja, glede, tako bom rekel, v podrobnosti se nisem spuščal, ampak ta čisto pošalno. Obstajajo tako posod, obstajajo lobije, lobiranja, tako obstajajo lobije znotraj invalidskih organizacij, zaradi vlastnih interesov ali pa uskih interesov posameznih skupin. Ker tu se vrača tudi veliki denarji, recimo pri invalidskih teh raznih organizacijah, to je loterija, to je marsikaj. V primeru del sprejema tega zakona bili določene privilegije, ali pa bi se korito odmaknilo, ne, oziroma bi bili prikrajšani, zato se burijo, da bi ta zadeva pač bila tako. Konkretno iti na WC, ne. Ja. Jaz imam vrečko, urinsko, meni je to vrečko treba, ker imam vsake dve uri. Ja. Aha, to imate. Prav malo. Tu sem že prej hotela vam dati zapiti. Vam lahko malo? Vlasko, prosim. Zdaj, moram...
Tako, srpo, neko lučko. Lučko tam žnemo zgore, ne, tu, pri ogledalo na ovni strani. Evo, tudi tam znamo, imamo pomočke, pena za vritje. To je vsakodnevni ritual, ko se stanem je prvo tu. To imam, da si noge noter potegnem, da se lažje približam. To je voziček, ki naredno ima elektrokomando, da lahko bliže zraven pridem. Ne? No, samo toliko, ko sem ta voziček iskal pred 5 leti, te letos bi naj prišel novi. So vse te stvari, recimo, ki si jaz moram pod nožnikom popraviti, ne, z rokami ali pa noge dol. Sem takrat mogel doplačati 3600 evrov, mislim, da je bilo. Doplačila zraven, zbiral sem vseh nožnikov v svojem kraju. Da sem nekaj na vrogo, sem lahko si to. Samo zato, da se lahko noge stegnem, recimo, ne. Ali pa da se lahko nazaj nagnem, če se mi vrti, ker se rado zvrti dosti krat, ne, zaradi te poškodbe. Mislim, da je trajna rešitev dobro? Oni ti imajo neke okvire, neke standarde, ki jih določijo, ne? Po drugi strani pa potem, če pa hočeš imeti kaj bolj, ja, ne nobil, bolj uporabno... Ti se bo. Da, ne bo si gledajte. Želo si nam peno. Peno na roko. Ok, dobro, dovolj. Te pa me tako lepo namašte. Ja. Kaj lepo dovolj, tako dole, pa pod nosom. Ni že ona rada, vjetno. Tak, kaj pa zdaj preko? Pod nosom še, preko pod nosom. Ne? Vredo? Ja, super. Pa bom tako. Ker je zadaj imam vredo, kar rahlo lepo pomirajte dol. Kar bolj pritisnite, lahko tak, ja. Jo, jo? Ja, jo, kar itak po celem dol lahko potegnete. Okay. Probajte čim bolj samo na vzdol pobirati, ne po strani, samo na vzdol vedno. Aha, samo tak bolj. Ja, pa kar do konca dol pobrati. Aha, tak. Zdaj, verjetno si malo strah. Aja, rekli ste rano. Niti malo ne so. Ni me strah, da je dobro. Zato pa mene malo. Ja, navajeni ste, ne, da se morate pač zaupati ljudem, ne? Ja. Po cena 5. Nimam prekom. No, vreda. To pa ni bilo tako ein pot, no, enostavno tako. Tak. Kar fajn da odmašte. Tako, evo. Evo, super. Še malo. Še kje? Liftinga, super. Evo, ja se pa mislim, da se vse. Vredo. Zdaj še pa to zaprema, da ima naraj. 80 do 2004, sem še tiste stare generacije iz kadetske šole. 4 letne, ko smo imeli izobraževanje, srednjošolsko predostavno izobraževanje za policista v Tacno. Točno ste bili, ja. Kateri letnik ste? Letnik 64, žlahni letnik. To so nekatere stvari. Sem pa tudi, recimo, malo za intermeco. Ukvarjal sem se z glasbo, dolgo let. Res. In sem zadnjih 10 let pred nesrečo kar za štarto, recimo, spolno kaozite in zatem rekel, kaj pa malo piste, ja. Aha, to pa bi rekla, en vaš optimizem iz tega izpada. Dobro, bil je hobi, ki je potem kar prerasel v neko obveznost, ampak... Harmonika ali synthesizer? Klavirature, klavirska harmonika, synthesizer, pa petje.
še zdaj tudi kaj zapojete, kdaj? Ma, to je za sebe čase. Problem je zaradi poškodbe, ne? Prepolno trebuša in petje mi dela problem, ker moram... Ni sape, ne? Tako. Drugače sem pa leta 2001 sem en samostojni CD tudi izdal. A res, no super! Super. Ugotovil sem, da je fejs določen, bi se lahko snegla. Ja. Aha, zdaj pa po isti poti. Po isti poti nazaj, čez glavo. Čez glavo. Tako. Evo, super. Če bo lahko to kar malo večali, tam zavljati, obje se fakt drugače. Peko? Tak, ne? Ja, prvo tako. Super. Okej. Tu mi ustane, ne? Dobro. To bo vas zdaj lahko? Mm-hmm. To naprimer pa na taki način z pripomočkom, z špicom gre. Ja, ja, ja. Malo sem pa del zimljen, tako da ravnine, med prsti pa ga ne držimo, ampak je pač zagozneno, toliko, da je toliko fiksno. Ja, ja, ja. To je sicer grdna razvada, pa me čas je gore rekel, zdaj bi pa lahko nekaj hoditi, ne. Sem ga pa še ti bolj ostane. To je problem poškodbe, tremorje, ne? Jaz vsak dan štirikrat vzamem dozo tablet proti krču. In ko to začne popuščati, me začne stiskati in se trest roke, recimo. Da štirikrat na dan vzamem kombinacijo tablet že 10 let in s tem mirim krče, da lahko normalno funkcioniram, ker drugače pa me zvija, boli, bolečina je tako stalno prisotna. Kaj je nadstandard? Ja, prej gledajte, nadstandard je telefonski priključek ali pa internet priključek v sobi. Ja, pa, če ga pa ne uporabljam, ja v sobi je, to vi plačujete, ker je v sobi. Aha, ne glede na to, ali ker ga uporabljam. Ker nise, pa zavese so nadstandard. Sem rekel, pa ne rabim, ne rabim, dole, ne naša soba je, so nadstandard, ne zato zaračunamo. Zgodilo se je, da sta bile v sobi ženske, ena normalno pokretna, druga ne pokretna. Soba je imela balkon, je tudi ona nepokretna, ki je nišče ni svoje skladave, je mogla plačevati dodatek za balkon, čeprav ni mogla na njega, ampak soba ima balkon. To, na tem se služi. To je na masi denar, ki se pol pokaže na dolgi rok na takih računih, milijonih. Bi prvič pri direktorci na razgovoru pa ene okrog. In prišla je tako daleč, da je naročila konkretno za mene, kdo prihaja k meni, kolikokrat prihaja k meni, kolikokrat mi pridejo cigaret prežgejo, kaj ne prišel, vse so mogli beležiti, vse so mogli beležiti, da bi češ, koliko so oni z mano bolj obremenjeni. Ali pa koliko sem se toliko uspel s fajto, da nisem dal okoli najti v poslu, da sem pač povedal. Pa te samo, to vi niste rabili iti, pa še drugo starega človeka, ki je starostnik neki, ki je nepokreten, za njega to nič ne pomeni. Za mene pol ne vedi iti v poslo, pa pomeni ogromno. Ko bi šel z nekom na pivo nekam dol, ali pa s deco, ne. Včera moja je hodila recimo v šolo, je tam ljudski vrt, pa smo dosti dal v parku skup, pa ne, jaz sem šel v šolo, pa smo hodila okoli. Ja sem mogel poklicati, da se mi vrata odkleni, ker se ob 8 vrata zaklenajo doma, ne. Ne moreš, ne? Ja. Vse, kdaj bote imeli čas, da ne bo ta delovni proces zdaj zaradi tega, kaj je trpel, ko bote imeli čas, bi prosil, če me date v poslo, pa so šel pač na računalnik in na televizijo, pa se je zgodilo tudi do pol dveh zjutraj, da sem čakal, da so prišli v poslo dalje. Dobro, sam sem rekel, da je recimo na tem našem oddelku, pa smo zraven po pare, za večer dobili 11 kusov druga. Časna beseda ne laže. In sem te vprašal te streže, ja toliko smo dobili gor. Sem zapelo v kuno, sem rekel, poslušajte, dragi ljudje. Toliko kruha ste dali za toliko ljudi. Ja, ja. Dobro sem ustni opomin, kaj sem si dovolil, da sem šel za kruh fehtal. In ustni opomin mi je kar tam socijalna delo, kaj zdaj pa sem rekel, čakaj, to je utrepa, kaj je za kruh. Ja, ustni opomin, sem rekel, napište mi. Mi zdaj ga te ustni opomin. Ja, te te ustni opomin, ga ustni opomin. Gledajte, vidi, dragi. S takimi se ukvarjaš, Thank you.
sem. Ta lift, malo sem stopil, da te ravno prekenal. Ta firma, ki pa je delala, so prvič delali na način teh dvižnih vrat takih. Nikoli še tega nisi delali, jaz sem se zamislil idejo na to električno roleto in smo to naredili prvi lift na take načine. Beži! Kak je lepo pričak? Beži! Noter, glede pa mi prekina, beži! No je, tu če vidi, da dejansko ne je prostor, ki se si ga takrat zamislil, s čim manj prezidov, nekih ovir, da jaz lahko komoce zapeljam v lahko redi drug. Vse sobe so mi dostopne, otroška soba ena, otroška soba druga. Tu imam zunaj, na primer, Zelo. Tudi ven lahko greste. Ja, celo tak smo redili, da imam, se lahko odprete. Kar odprete. Tako da sam kljuka dosežem, da se bude, sice česko je tisto, to ni naša, da takoj bojim toga sosed, ki je zelo redoljubim, se vidim, ne pa nič ne morim, da imam se vajami. Zdaj vozi vhodni material, pa nalazi malo nekako. Če lahko pride, se lahko odprete, iste, približno. Koliko pa je stara naša? 14 bo. Igra. Ja. Je sicer violino je zaključila, 6 let violina je zaključila. Nima nekega vrka, ga interesa tu včasih malo kaj. Ja, to so geni. To je pa zelo. Super, odlično. Ni še nekaj opremljeno, ker je to zdaj kome 3 leta, kaj smo tu gor. Tu se presedamo, gremo. In je to to mi. Tuširam se za vano sicer na vore, ne. Imam pa tu posebej tuž, da se samo me zapenje pod tuž, me stuširam. Na te muzičko se, jaz je vedel. In to muslimo nič kaj drugega. Za vsako stvar, ki ima dodatek, naprimer to, ne, da noge lahko, da se samo ne morem predstaviti, da noge raztegnem čez dan, ne. Tako da, recimo, če se mi zvrti, da se, niti nimam varianta, da bi se samo hrpni del obstaral, ampak še Jurija več bi bilo, ne. Treba se se vzeti tako, da je ročno se dol spusti, če mi ga gospodi, ali pa se tak. Ampak glavo pa ne morate nasloniti, ne? Nimam zglavnika, gor drugače pa obstaja, bi glavo naslonila, lahko tudi. Sam ne moreš, ne. Če sta dova laži, vse da, glej, Mi smo šli pogledati, zunaj imamo vrt od sosede na Evo, tam na Nive imamo večer men stvari doma, zunaj imamo zajce, in zajce nismo šli na hrani. Zajce imate, super. To smo pa pozvali, smatrate, to, kaj ste danes v neki male obliki videli, to rabimo, ali se vam ti da ni potrebno? Absolutno, jaz mislim tako, da tako kot ste vi, ne, sam človek naredi veliko in toliko bolj se mi zdi pomembno, da se družba, tako kot je naša, potrudi za posameznike oziroma za ne vem, ljudi, ki res na nek način pravzaprav želijo, ima željo živeti samostojno, biti bi rekla, neodvisni ali pa ne živeti v instituciji, kot tako dvi, koliko je te nekih projektov, nekih stvari, kar ste naredili, to se meni zdi izjemno in to zaradi tega je vredno. Če v primeru, da pa enkrat, ne vem, ne bom imela službe, se mi zdi pa ena takšna služba, vsaj meni osebno, ena takšna dela, poleg tega, da je da si v nekem osebnem stiku z nekom, se pogovarjaš, to delo bi pa delala, no? Bi pa sprejela. Mora priti do neke sinergije, enostavno kompatibilnosti, ja, res, da ni to zgolj rutina, ja. Ker rutinsko se tega dela enostavno delati ne da. Ne. Problem, ki ga vidim jaz osebno, ali pa tudi verjetno dost somišljeniko, Mozaik je sestavljen, ko je v njega dan zadnji kamenček, ne? In če tega kamenčka ni,
se pravi, ni celota. Se pravi, od toliko ljudi v te naše države, če je en sam prizadet ali pa omejen zaradi, ali pa rečemo skupina 100, 200, 300, kar glede na zapravljenega denarja, koliko se te državi porabilo za ne vem kakšne namene, pa za banke, pa kaj vse, niti ni kapljica v morje, proti tem, kaj bi bilo potrebno, da se nam te stvari z zakonom omogočijo in se nam da možnost izbire. Ali živeti brez skrbi, brez obveznosti v instituciji, ali biti del tega mozaika v družbi, koliko toliko koristen. Pa ne neko razkoše. Čisto osnovna stvar. Svoboda odločitve. Če imamo svobodno voljo do volitev, lahko gremo voliti. Vedno voliš pač tistega, ki ti je blizu, ki ti obljubi, ne vem kaj, ampak vidimo, da se pa v tolikih letih, ko smo se prej pogovarjali, se je menjalo ogromno ljudi na vrhu. Ja, pa nič, premaknilo se pa nič. Kvečemo še mogoče malo stvar. Ja, ja, pa je neka splošna situacija gospodarska lahko hitro vpliva, ne, na tako situacijo. Tudi dobra je bila mes, tudi dobra je bila mes, ja, pa se ni porihtalo. So bila leta tam 2004 do 2008, 2009, prednje ta kriza nastala, je bila 6% BDP, pa se ni bilo makno vlitak nikamor, ker ni volje, mislo, da moreš past do konca in takrat razmišljaš, daj ti moraš cilj, zaradi česa se pobrati ali pa se ne pobrati. Jaz sem bil po dveh, treh letih po nesreči, sem bil v situaciji, ko drugo nisem več razmišljal, ki bom... A se zapelo v dravo ali pa pocuk? Ja, verjamem, ja. Šel sem do moje zdravnice, sem rekel, gledaj, to pa to se mi dogaja, sem rekel pomoč. Seveda. Najdeš si cilj. Tako dobro naredili. Dost mi je bilo recimo že to, da je ta mala še tako bila stara, kaj mi prvi razred, tako da bi. Super. Jaz res obema želim, da bi še ostala tako po, mislim, bolje, to je to. In res pa bom se obljubim, da bomo pa naredili vse, da bomo pomagali po svojih močeh, evo. To je pa zdaj prva stvar, kar se nas nekako zadati. Najbolje, težko prepričati, hvala tudi vam. Drži.